Evo, ta leva stran je fertik, zdaj pa še ta desno na isti način. Pol pa še rele naštimat pa bo. Kako je zagrelo. Bravo. Še maso za rele bo treba nekam tlele napelat. Prav USB malo, ne se ji zajebavat. Hudo. Evo, narejen je vse, tako da če vse prav bi mogel delati, pa da vidimo. Ful dobro svetijo tele luči. Gle to, no. Zdaj le moram pa izpovant pa oddati vlogo za dirkaško licenco, če hočem, da bom kaj dirkal v sezoni 2018. Print. Emšo. Sam se že zmotil, pa to ne moreš verjeti. Številka licence. Za vse, ki vas pa mogoče zanima, kako zgleda tale naša licenca za dirkat. Evo, to je to. Drugač pa, kar se tiče tehle licenc, moramo pa takole vsak let, moramo izpolniti tole vlogo za obnovo licence. Pol okoli februarja imamo pa še vsi, ki smo zaprosili za licence, še seminar. Pa še plačaš, pol jo pa dobiš. Tole gre pa zdaj na moje društvo Autosport Jazon, pol pa naprej na našo zvezo H2005.